Naši časi so časi velikih družbenih sprememb. Večinoma so pogojene z mestoma naravnost osupljivim tehnološkim razvojem. Razumevanje tega razvoja je trd oreh celo za profesionalne mislice, kaj šele za popularno, zdravo kmečko pamet, ki razsežnosti in implikacije teh družbenih sprememb i ostajajo naravnost nedostopni. Pred človeštvom so siloviti izzivi. Naravne omejitve, ekološke omejitve nasilijo, da že v bližnji prihodnosti spremenimo način, kako se premikamo, transport. Da spremenimo in to radikalno spremenimo način, kako se prehranjujemo. Informatizacija in robotizacija sta nas pripeljale že na rob družbe, v katerih ni več dovolj dela za vse. Pred nami je izziv izmisliti si in v praksi udejaniti družbe brez dela. Kako bomo delili družbeno ustvarjeno bogatstvo na nekem drugem temelju, ne na temelju dela? Kako bomo drug drugega vrednotili na nekem drugem temelju, ne le na temelju dela? Pred temi izzivi, ki so res veliki, si najraje zatiskamo oči, zapiramo se v male, lokalne skupnosti, zato na pohodu nacionalizmi. Pot je seveda napačna, izhaja iz nerazumevanja teh silovitih družbenih sprememb. Spremembe so globalne in tudi rešitve za soočenje s temi izzivi morajo biti globalne. Lahko pa jih načrtujemo in izvedemo te rešitve seveda samo, če razumemo vsaj osnovne mehanizme, po katerih deluje človek. Človek, ki je družbeno in kulturno bitje. Zato brez osnovnega razumevanja družbe, kulture, humanistike, družboslovja, preprosto nimamo nobenih realnih šans, da bi se uspešno soočili s svetom, v katerem živimo in svetom, ki nas čaka jutri.